Z obiskom smo bili seveda zelo zadovoljni. Športna dvorana, tribune so bile polne, tako da smo kar veseli. V kateri smeri izobražujete na vaši gimnaziji? Ja, na naši gimnaziji izvajamo programa, same gimnazijske programe, in sicer program ekonomske gimnazije ter program splošne gimnazije, pa seveda še tisti čisto pravi športni oddelek v programu ekonomske gimnazije. No, iz vaše gimnazije izhajajo osebe, ki so zdaj na olimpijskih igrah v Pjongčangu. Verjetno je tudi sedaj interes za ta oddelek kar velik. Tako bom rekla, 11 naših sedanjih oziroma nekdanjih dijakov je članov oziroma članov olimpijske reprezentance v Pjongčangu in tega smo seveda zelo veseli in že zdaj se pripravljamo na navijanje. Še zmeraj je živ spomin na Soči, ko so naši nekdani dijaki, naši dijaki osvojili 5 od 8 slovenskih kolajn. Tako da za šport je na naši šoli vedno velik interes. Približno polovica generacije je pravzaprav športnikov, tako da sploh ne moremo govoriti samo o tem športnem oddelku, ampak gre za to, da za vse kategorije športnikov nekako uspemo zagotoviti dosti mesta, tako v običajnih programih ekonomske gimnazije, kot tudi v programu splošne gimnazije, na ta način, da sorodne skupine športnikov združujemo v skupine in s tem omogočamo tudi boljše izvajanje oziroma več prihranka časa, ko jim omogočamo recimo treninge pred začetkom pouka oziroma takoj po zaključku pouka. Bistveno pri vsem tem je pa pravzaprav to, da smo s tem našim sistemom dela športniki, ki ga ves čas nadgrajujemo in izboljšujemo, uspeli ga prenesti tudi na ostale dijake, na izjemne kulturnike, na izjemne umetnike, ki prav tako izhajajo iz naših vrst in ki prav tako potrebujejo veliko prilagoditev. Tu mislim predvsem na glasbenike, pa tudi sicer umetnike in tudi dijake, ki zaradi kakšnih drugih razlogov ne morejo obiskovati šole. Naj povem še to, da je praktično vsako leto tam okrog 7 dijakov, ni pri rednem pouku, ampak se izobražujejo nadaljavo. Kakšna so najpogostejša vprašanja osnovnošolcev, devetošolcev in njihovih staršev na današnjem dnu? Pravzaprav jih najbolj zanima razlika med ekonomsko gimnazijo in splošno gimnazijo. Težko se odločajo, ne vejo prav dobro, kaj je tisto, za kater program naj se odločijo. Mi smo pravzaprav edina gimnazija v Sloveniji, ki izobražuje oba ta dva programa, torej ekonomsko gimnazijo in splošno gimnazijo pod eno streho. Vključno seveda še s tem našim delom športniki, po katerem smo pravzaprav znani tudi zunaj slovenskih meja in za katerega imamo vsako leto tudi najmanj 1-2 dijaka, ki prihajata zaradi športa iz tujine, to pomeni iz bivših recimo jugoslovanskih držav, republik, to pomeni, zdaj dobimo eno odlično odbojkašico iz Makedonije, pa potem imamo smučarja iz Srbije, plavalko iz Srbije in tako naprej. Tudi enega Rusa imamo. Skratka, preko meja se še širi v bistvu glas. Gre pa predvsem za to, kaj je tisto, kar zaradi česar se odločati za ekonomsko gimnazijo oziroma za splošno gimnazijo. In to je pravzaprav interes posameznih dijakov, ali imajo zelo izražen naravoslovni interes, če imajo zelo izražen naravoslovni interes, potem jim priporočamo splošno gimnazijo, ker tam več podarka damo naravoslovju in sicer spet skupini, ki si to odloči. Splošna gimnazija ima namreč program za dost širok, ima tudi nekaj odprtih, nerazporejenih ur, ki jih potem razporejamo glede na njihove interese za naravoslovje, družboslovje, jezike, tretji jezik imajo na voljo in tako naprej.